Evo, Ana-Marija, imam zdaj sam še zadnji video, da predstava tiste dele, ki se nama zdijo še ključni, pa da jih nova spustila. In sicer kako lahko pištolico pa masažo nasplošno uporabljamo pri recimo golferskih komolcih, teniških komolcih, in pa kapalne kanalček. Tako. Mogoče malo ti povejo o kapalcu. Vse nekako izvira iz mišic podlahti, sicer kapalni kanal je lahko še, ne bomo zdaj o tem razpredali, ampak je lahko tudi marsikaj drugega. Je pa dostikrat povezujoča stvar zategnjene mišice na notranji strani podlahti. Tako da je smiselno si pomasirati te mišice. Okay. Bi tukaj uporabljala tole vilčko ali raje kaj mehkejšega? Jaz bi mogoče za začetek nekaj mehkejšega, pa spet, če dobimo kakšno trigger točko, ker se nahaja sploh tukaj na zgornjem delu podlahti, se rada kakšna dobi, pa gremo pol na vilce, ker s to ne bomo sprostili tako dobro. Zraven spet gib, v tem primeru je funkcija kaj zgor? Iz teh pa upogib zapestja, pa tudi malo rotacije zapestja, tudi lahko. To je res. Rotacija zapestja je gib, kjer je komolc primer. Torej, zapestje se mora rotirati in tem, ko je komolc primer, da ni to. Ja, kako je rama, ko rotiramo ramo, tako da. Super. Ponovno pa še, recimo se kaj porajtala pri kakšnih takih zadevah, kot je golferski teniški komolc, mogoče kaj lahko malo razloživa. Strokovno ime za to je epikondilitis in sicer gre za vnetje tetiv mišic, ki izvajajo fleksijo zapestja ali pa ekstenzijo zapestja. Torej, to je fleksija zapestja, vidite, ko so te mišice napnejo, upogib, in te mišice potekajo vse od zapestja pa do komolca. Golferski se pač imenuje, zato ker to pri tem udarcu za golf, takrat dostikrat moraš to zategniti te mišice, in ker jih zategneš, v tistem močnem sunku pride do zelo velikih sil glih na tale narastišča, ko pridejo vse do komolca. Pri teniškem komolcu je isto, samo da imaš ta gib, to je pa iztek, to se ta mišica, to je pa tenis. Pa pride sem. Da si kaj ti sama opazva, je kaj masaža, pa kakšna masaža? Ja, spet, jaz bi rekla, da je bolj točkovna masaža, se pravi dobiti tiste prožilne točke, jih sprostiti in pol aktivirati mišice. In pač nekako pripraviti tkivo, da bo bolj odporno na take take sile. Jaz osebno sem opazil tako, da masaža recimo s tako pištolico je v takem primeru lahko pride prav zato, ker z roko nikoli ne moreš toliko veliko enih frikcij pa vibracij dodati na ta del, kot lahko s pištolico. In v tem primeru, ker gre vendarle za poškodbo v bistvu narastišča, torej tetivo mišic, kot sem prej rekel, tole fleksori, ti lahko z masažo veliko hitreje dosežeš večjo temperaturo področja, večjo frikcijo, večjo v bistvu trenje, pa hkrati s tem vibracijami pospešiš prekrvavitev. Ker te tetive imajo dostikrat problem, torej to govorim zdaj za vse poškodbe tetiv, tudi če imate kakšne druge poškodbe tetiv, je dostikrat problem to, da imajo slabšo prekrvavitev kot mišice. In s pištolico, ki pa veliko hitreje deluje, hitre vibracije, vi lahko pospešite tisto lokalna prekrvavitev. Tako, lokalna prekrvavitev in seveda, spet zraven gib, delajte še zraven gib, da tudi utežljate lahko zraven, da še bolj prekrvavite. In pa spočijemo, tudi dostikrat delamo po teh metodah, torej masaža, sprostitev, zatek, pištolica dela na polno, vi to dobro prekrvavite, dobro spet uporabljam ta izraz, zdrmite, zbudite telo in pol malo počijaš. In pol počijaš in pol spet nova runda. In boste videli, da recimo poškodbe tetiv dostikrat tako zdravimo, tudi poškodbe mišic. Tako da v tem primeru pištolica tudi zelo prav.